Jaz sem Natalija Štular, kustosinja, pedagoginja v Slovenskem planinskem muzeju in soavtorica stalne razstave Spon na goro. Zdaj že omenjena stalna razstava je bila zasnovana leta 2010 in je do današnjih dni doživela že kar nekaj lepih prenov in dopolnitev. V lanskem letu pa smo se v sklopu projekta Obisk gora v času podnebnih sprememb, ki je bil izveden v okviru javnega razpisa za sofinanciranje podnebnih projektov na področju izvajanja Alpske konvencije v letih 2019 in 2020 in ga je sofinanciralo Ministrstvo za okolje in prostor Republike Slovenije, odločil, da sklop Hodim po gorskem svetu dopolnimo z aktualnimi podnebnimi vsebinami in sicer predstavitvijo izginjajočih domačih ledenikov Triglavskega in pa ledenika pod Skuto. Seveda smo vse skupaj umestili oziroma smo to problematiko potem umestili tudi v širši alpski in pa svetovni prostor. Že na začetku sem povedala, da pač nocojšnje predavanje pripravljamo skupaj z sodelavci GIAM SAZU, tako da smo tudi vsebine, ki smo jih pripravili na razstavi, pač zasnovali z njimi, predvsem z dolgoletnim raziskovalcem in pa strokovnjakom za to področje, magistrom Mihom Pavškom, ki je tudi men kot nekako koordinator, ki vsebin na stalni razstavi pomagal pri oblikovanju oziroma zasnovi te predstavitve. Naj tudi povem, da je bila osnova za muzejsko predstavitev te problematike dokumentarna razstava, ki jo je Miha pač pripravil leta 2017 ob 70-letnici rednih opazovanj Triglavskega ledenika z naslovom Zeleni plaz včeraj, danes, jutri in pa knjiga odličnih strokovnih prispevkov, tlele tudi tako na ogled, z naslovom Triglavski ledenik, ki jo je v okviru knjižne zbirke Geografija Slovenije prav tako pripravil GIAM SAZU leta 2014 in izdala založba ZRC. Zdaj, gradivo v razstavi in v knjigi je seveda izredno bogato in je bilo pravi izziv, kako to čim bolj pregledno in zanimivo pripraviti za vključitev v našo obstoječo muzejsko postavitev. In seveda so mi pri tem poleg Miha pomagali še oblikovalka stalne razstave Sonja Ivko in pa računalniški mojstri iz Nano studija. Zdaj, prvotni scenarij stalne razstave temelji na številnih dodatnih ekranjih, katerih namen je, da osnovne teme sklopov v poljudni obliki dodatno predstavijo in pojasnijo, ter nekako zajamejo vso zanimivost vsebine, ki se skriva v določeni temi. Pri tem seveda v muzealci uporabljamo različne didaktične razlage in druge pomočke, recimo filme, animacije, intervjuje, simulacije, fotografsko gradivo, s katerimi želimo ali pa spodbujamo obiskovalce k aktivnemu opazovanju, razmišljanju in tudi čudenju. No, mi jim rečemo, da so to vsebine za radovedne obiskovalce, ki jih dopolnjujejo potem še predstavitve z muzejskimi predmeti. No in tudi pri tej novi predstavitvi oziroma razširitvi sklopa z vsebinami o ledenikih, je torej poleg računalniške predstavitve, ki jo bo Miha, no, v glavnem zdajle predstavu, je potem tudi postavitev, vitrinska postavitev petih predmetov, ki so jih našli na Triglavskem ledeniku.
Zdaj, da ne bom predolga s temi obveznimi informacijami, vabim kar Miha k predstavitvi vsebin in pa predmetov, ki smo jih pač pripravili na naši stalni razstavi. Torej, zdaj v te deležni informaciji iz prve roke, zato ker pač Miha je dolgoletni raziskovalec Triglavskega ledenika in pa ledenika na Skuti in je pač tako in drugače povezan s temi raziskavami. Torej, Miha, izvoli. Hvala lepa, Neli. Tale uvod je bil že bolj nek slavospev skoraj. Neli me že predstavlja, prihajam z Geografskega inštituta ZRC SAZU, Znanstveno-raziskovalnega centra Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Povedala je, kaj vse za tem stoji. Pravzaprav je ta razstava samo še neke vrste češnja na torti tistega, kar smo prej počeli. Naj ob tem povem, da se s tem nadaljuje odlično sodelovanje našega inštituta z Slovenskim planinskim muzejem. Upam, da bomo to tradicijo nadaljevali tudi v prihodnje. In pa seveda tale predstavitev danes bo taka res ena ekspresna, hitra. Jaz zdaj delim zaslon, ki ga boste potem lahko videli tudi v, seveda v muzeju. Ta razstava žal ne bo dostopna prek interneta, ampak pač se boste morali zakazen, če tako se malo pošalim, zato ker v muzej. In sicer je to nekakšna nadgradna tega našega dosedanjega sodelovanja, ki smo ga začeli že tudi pred razstavo ob 70-letnici rednih meritev. Skratka, Triglavski ledenik merimo od leta, uradno leta 46, kar je tudi ista letnica, ko je bil ustanovljen naš inštitut. Dve leti kasneje smo pa uradno začeli tudi meriti ledenik pod Skuto, ne uradno pa istega leta kot Triglavskega. No, umenila je Neli tudi že te predmete, na koncu bomo na hitro pogledali, dva od njih mečkan bolj. Zdaj se pa osredotočimo na ledenike, naravni pojav, ki izginja pred našimi očmi. Morda so ravno zato naši toliko bolj zanimivi, ker so na robu svojega uspevanja in zato si je Neli, ki je nekako podala izhodišča za to razstavo, zamislila pet sklopov, tukaj jih imate, poleg angleške različice tudi seveda lahko kolofon in se sprehajate med njimi in zdaj bomo na hitro pogledali in se pravzaprav z vsakim od teh tudi, jaz bom samo tole še enkrat zaustavil, pa bom še enkrat delil, pa moram še zvok vključiti, takole zdaj pa mislim, da bo to v redu, evo. Če gremo skratka kar k prvemu sklopu, ledeniki kot naravni pojav, ne bi tukaj zdaj nekaj pojasnoval, ker gre za neke osnovne zadeve, na vsak način pa je seveda ta predstavitev tako poljudno zasnovana, da bo čim bolj razumljiva in morda smo tudi priloge, slike, fotografije skušali dobiti takšne malce nenavadne, malce drugačne, kot smo jih sicer vajeni. Tukaj, bi rekel, v tem sklopu ledenika kot naravni pojav imamo šest glavnih vsebinskih podarkov, pač kaj spoh, kdaj govorimo o pravem ledeniku, tukaj na desni imate, kako nastane ledenik, katere so vrste ledenikov, a ne, potem izpostavljamo to, da je ledenik živ organizem, da so pač ledenik, potem nekako predstavljamo ledeniške pojave, ki so oziroma pojave, ki so posledica delovanja ledenika in pa ne nazadnje tudi pomen ledenikov za, bodi si za naravo in pa svet tudi za človeka oziroma za ljudi. To vemo, da se ledeniki krčijo, da je to naravni proces, če se zdaj malo vrnemo k temu prvemu vsebinskemu izhodišču, a ne, pač ena od najbolj značilnih lastnosti ledenika je, da ima razpoke in da se premika, a ne, in da ima potem seveda razne sestavne dele. No, seveda v primeru obeh naših ledeniških krp ali zaplat pa govorimo o malih ledenikih, tudi glacieretih, imenujemo tudi ledeniške krpe ali pa zaplate. Nekako po definiciji strokovni govorimo v tem primeru o vseh ledenikih, ki so manjši od 25 hektarov, no naše dva sta že nekajkrat prišla pod hektar površja. Ne tako je ob tem povema, ne, da pri naših obeh ledenikih vedno merimo ledenik plus sneg, ki je na ledeniku. Ne. Razen v letih, ko je močno,
kakšno taljenje takrat dejansko lahko izmerimo dejanski obseg ledenika. V tistih letih, ko je pa malce več snega, no tudi letošnja snežna sezona bo taka, da bo vreten, kar večji del leta ali pa skoraj zagotovo sneg ustal letošnje zime na ledenikih, a ne, bo pač težko izmeriti dejansko tole površino ledenika. Zdaj, seveda, jasno vedno, ko govorimo o tem kot naravnem pojavu, kako nastanejo ledeniki, a ne, pač vemo, kje je tam, kjer je dosti snega, to je bodi si v visokih geografskih širinah, pri nas pač to ne pride upoštev, zato ne preostane druge kot visoke gore, više zgoraj, a ne, v zvezi s tem je važna snežna meja, ne, skratka, kaj za dosti mora biti snega in pa dovolj nizke temperature, pa nekako ločimo redilno pa talilno dobo, pač kakšni so pojavi na ledeniku, ne, zaradi lastne teže se neprestano tali, vnovic zmrzuje, zaradi teže seveda gre navzdol, ne more biti pri miru, ampak se premika in seveda pritisk in trenje ustvarjata razno razne oblike in pa tudi recimo posebne, temu rečemo lahko tudi fizikalne procese, ko recimo se tudi pride ne samo zaradi sončeve energije, ampak tudi zaradi velikega pritiska do taljenja in potem ponovnega zmrzovanja. Pa seveda ledenik lahko tudi preoblikuje v površje na bokih pod njima. No, vse te predstavitve vsebuje tudi kakšne video predstavitve, bodi si domače, bodi si tuje, ki nekako še, bi rekel, bolj dodatno plastično prikazuje ta pojav. Recimo tukaj imamo, recimo lahko, če začnemo ledeniško oblikovanje pojave, smo skupali takšne pojave, How do glaciers shape the landscape? Glaciers are frozen rivers of ice which have immense power. Glaciers are so powerful, along with it. We call this. Da pač predstavimo ledeniki, ki so dejansko neke vrste zamrznjene reke. Seveda, da nastane led, to nekaj časa traja in mora biti zadoščeno nekaj pogojem, ampak tako, recimo z eno tako, kot ena zanimivost, a ne, nekje mora pasti od 6 do 8 metrov snega, pa 3 do 5 let preteč, ampak seveda, to je pri tistih ledenikih, ki so zelo debeli, ne, pri naših ledenikih v glavnem led samo še zgineva, nastaja pravzaprav v zadnjih 50 letih bolj ali manj ne več, a ne, No, vendarle pa še vedno, tudi če prerez našega ledenika naredimo, a ne, ima neke značilnosti, podobne drugim ledenikom, samo seveda tam, da pri nas vse, kar je pri pravih ledenikih v desetinah metrih, a ne, je pri nas v metrih, a ne. Seveda imamo tudi animacijo, kako se pretvarja sneg v led, nekaj smo poiskali na domačih straneh, nekaj na tujih, zlasti angleških, nekaj opremili s skicami, dopolnili s fotografijami. Tukaj je recimo en tak grafik, kako se pravzaprav sneg pretvarja, kako tisti kristalčki so vedno bolj robati in seveda na koncu tudi snežinke se na koncu spremenijo v okroglice, v okrogla zrnca, ki se fino uveža in seveda pod velikim pritiskom in seveda dodatnimi gmotami snega pač prej slej pride do ledu, kot sem rekel, ledeniškega ledu. Vrste ledenikov tukaj imamo ločeta, eni so te celinski ledeniki, ki so nekdaj se razprostirali iz obeh polov pa proti jugu oziroma na drugi polobli proti severu in so pravzaprav v pleistocenu pred nekje 11-12 tisoč leti pokrivali tudi naše območje. Skratka, moramo ločeti te pleistocenske ledenike pa seveda današnje ledenike. Recimo tukaj je zanimiva animacija bohinjskega ledenika, morda ste jo že videli na internetu. Bohinjski ledenik. In nadaljeval pot proti Blejskemu kotu. Med enim od starejših poledenitvenih vrhuncev je segal vzhodno od Radovljice in za seboj. Potem kažemo, prikazujemo tudi nekatere druge ledenike po svetu. Kot zanimivost ledenik Perito Moreno v Argentini. Zakaj ravno tega? Zato, ker ga že dolgo časa raziskuje naš rojak Pedro Skvarča. O njemu je bilo nekaj v eni od preteklih številk Planinskega vestnika. No in seveda tukaj potem pridemo iz te pleistocenske poledenitve, kjer imamo pravzaprav, vidimo, kako je takrat pravzaprav so bili nekateri deli, ki so danes otoki povezani.
In seveda pridemo na naš svet v pleistocenu, skratka tukaj je z modro barvo površje, ki so ga preoblikovali pleistocenski ledeniki. Tole moram jaz dol pomakniti, da bom lahko spet... Dobro, a zdaj se pa malo... Vidim, kaj imam tole. Takole. Sem pozabil prej na začetku. Skratka, če se vrnemo zdaj k našemu ledenikoslovcu v Južni Ameriki, Pedro Tuskvarči, a ne? No, skratka, oziroma naprej, a ne? Nekaj potem tudi geološko, geološki pogled na podnebne spremembe, pravzaprav na, ki so se začele že nekako pred 50 milijoni let, ko je bil na Zemlji 7 stopinj topleje kot danes, a ne, da se nekako umestimo te podnebne spremembe, da pravzaprav vidimo, kako v zadnjih praktično desetletjih se dogajajo spremembe temperaturne, ki so se prej dogajale v 100 letih ali pa še v daljši časovni, v daljšem časovnem obdobju. Uporabili smo tudi eno od NASA-inih tridimenzionalnih predstavitev. No, pogledali pač najbolj poznamo, najbližji so nam alpski ali dolinski ledeniki, a ne, kot zanimivost predstavljamo največji ledenik v Alpah, to je ledenik Aletschgletscher v Švici, res dolg čez 20 kilometrov, a ne, ki se pa seveda tako kot vsi drugi ledeniki v zadnjem obdobju močno krči. Tukaj le imamo, si lahko ogledamo tudi recimo eno tako zanimivo, en tak zanimiv recimo zračni posnetek, a ne, in pa seveda primerjave v različnih letih. Rekli smo, ledenik je živ organizem, ločimo pa čredišče in pa tališče ledenika, kakšno ravnovesje, skratka, tista nadmorska višina, nad katero ledeniki bolj ali manj rastejo in pod katero bolj ali manj upadajo. No, tukaj izpostavljamo recimo zanimivosti, kot je recimo krnica, no, stopni iz krnice proti dolini se reče tudi okrešelj, tukaj smo mečkem dodali tudi planinskih vsebin, ne, in se obrnili na dom na okrešlju, ki je malo bolj znan, pa recimo na trenutno aktualno situacijo vemo, da je tudi to eden od domov, ki je pogorel v zadnjem času in ga čaka obnova. No, predvsej obsežen sklop so seveda ledeniški pojavi, ki so posledica delovanja ledenika, pač ena taka obvezna skica iz našega alpinističnega priročnika in seveda potem nekako pridemo na Triglavske pode in pa seveda na krnico v zatrepu ledin, skratka pod Skuto, ne, in si lahko gledamo najbolj zanimive pojave, recimo kot so meandrasti, snežni, seveda če so na ledeniku, so tudi ledeniški žlebiči, ledeniške razpoke, tukaj seveda teh na naših dveh ledenikih že dolgo časa ni več, na Triglavu so bile zadnje nekje v prvi polovici 80-ih let prejšnjega stoletja, na Skuti približno desetletje kasneje, no, zato smo zato priložnost malo pobrskali v našo kulturno zakladnico, kulturno dediščino in izbezali na plano razpoke, ki so bile lepo vidne na prvem slovenskem celovečernem filmu V kraljestvu Zlatoroga. Ja, seveda, brez erozije, ledeniške erozije, ni razno raznih oblik, takole vidimo tukaj brusijo skale, na čelu odlagajo vse gradivo, ki odnesejo, nekje potem odložijo, bodi si na boku, bodi si na čelu. Seveda tisti pleistocenski ledeniki so na čelu, ko so se stalili, so za čelom moreno nastavila tudi jezera, kot so recimo Bohinjsko pa Blejsko jezero, drugače pa zelo tak znan tale nasip Triglavskega ledenika, ki kaže nekako obseg ledenika v drugi polovici 19. stoletja, lahko bi rekli nekako ob koncu tako imenovane male ledene dobe. No, v eni od prvih številk planinskega vestnika imamo tudi opis v 20. stoletju, imamo opis Pavla Kunaverja, ki je v pogovoru z domačini iz Mojstra, oziroma Vrata, ne, so mu pripovedovali, da se še spominjajo, kako je koncem 19. stoletja se prek severne stene so se še podirali kosi, recimo jim ledu, ne, verjetno tudi snega. Seveda zdaj tega več ni, takrat je ledenik meril približno pol kvadratnega kilometra, okrog 50 hektarov, oziroma prve ocene so 42 hektarov, no, seveda v tem stoletju je ta obseg precej manjši. Omenil sem že ledeniško jezero kot ledeniški pojav,
pač tako najbolj znano je tole bohinjsko, ne, vedeti moramo, da nekje v pleistocenu je ledenik tudi 700-800 metrov v največji fazi na debelo prekrival to dolino, skratka pred 11-12 tisoč let oziroma še bolj nazaj. Potem, če gledamo današnje ledenike, ledeniška vrata, ne, kjer, ali pa lahko bi pri nas pravzaprav vse, kar je v zvezi z našima ledenikoma oziroma ostankoma ledenikov, ne, je pravzaprav lahko uporabljamo pomanjševalnice. Tako kot rečemo, da so glacereti, mali ledeniki ali ledenički, bi lahko tudi rekli, da so ledeniška vrata. Skratka, tam, kjer voda nekako, ki se tali, pa ne, ko se v talilni dobi talijo ledeniki, prihaja izpod ledenika, na Triglavu je to na nekaj mestih zelo, bi rekel, z manjši pretokom, na ledeniku pod Skuto pa je pravzaprav en tak zelo izrazit ledeniški potok, lednica ali ledenica, kot mu rečemo. V tujini pač imamo tudi upravko seveda lahko z ledeniškim mlekom, ne, ker so določeni minerali, ki naredijo tako vodo svetlo oziroma mlečno belo. Zanimiva oblika je tudi ledeniški lonec, ne, skratka voda, ki naredi v ledu oziroma v snegu tudi take zanimive oblike. Tudi pri nas smo priča ledeniškim mizam ali pa gobam, ne, ko nek kaminski delec zaščiti sneg pod sabo, da je v senci in se potem sčasoma dvigne iznad okolice in imamo upravka z neko mizo, lahko tudi gobo. No, posebej zanimive pri nas, manj kot na Triglavskem ledeniku so, oziroma bolj kot na Triglavskem ledeniku so ledeniške plastnice, a ne, kjer voda, ko se ledenik tali, vsaki plastiki je, ki je pori, se začne izcajati voda na površje in takrat se zmanjša moč in odlaga te fine delce in nastanejo takšne zanimive črte kot neke plastnice, ki pa seveda ta potek teh črt tudi kaže, v katerem delu se ledenik bolj ali manj pač hitreje premika, ki ali bolj manj upet v pobočje. Ledeniške palvane poznamo, no, najmorda je takih najbolj znanih je tale debu kamen, oziroma debeli kamen nad kotom. Ledeniško dolino poznamo, preoblikovane praktično vse naše alpske doline so ledeniške preoblikovane. Seveda pa je treba včasih tudi pogledati k sosedom oziroma k pojavom, ki jih pri nas nismo vajeni. No in recimo za, kaj sem, za kakšne aljaške ledenike ali pa v Rusiji, ali sibirske ledenike ali pa seveda za himalajske ledenike so značilni ledeniški izbruhi toliko bolj v zadnjih letih, ko smo priča tem močnim nihanjem temperature in pa seveda tudi padavin. Zelo znani pojavi so seraki tudi, pač moramo poznati tudi ledeniški rob in pa potem poleg alpskega oziroma dolinskega ledenika govorimo veliko krat tudi v visečem ali pobočnem ledeniku, teh pri nas pač ni več, zato smo dali seveda en primer iz Aljaske in pa potem še ledeniški oziroma snežni škaf, imamo jih tako v snežiščih, morda najbolj znan pri nas je Matkov škaf oziroma Matkov škaf, kot pravijo prebivalci Logarske doline in okolice. Imamo pa seveda tak škaf tudi na ledeniku, v zgornjem delu ledenika pod Skuto, tukaj morda, če si ga malce povečamo, se takle škaf naredi, to je pravi ledeniški škaf. No seveda, kakšen je pomen ledenikov za naravo in ljudi? Predvsem so zalogovniki sladke vode na našem planetu, tudi pri nas, a ne, vidimo tudi kredarica, ko zmanjka vode, ki jo lovijo, začne črpati vodo izpod lednika, ne nazadnje svojo belino odbijajo sončne žarke in zemljo ščitijo pred močnim segrevanjem, so ustvarjalci naše alpske pokrajine, ki smo jo vajeni, jo občudujemo in uživamo v njej. Zdaj seveda kot zanimivo smo dodali še skalni odlom v Švici, kjer si lahko nekaj pogledate v tem, kako vpliva taljenje ledenikov tudi pri nas, a ne, da se spreminjajo gorske poti. Tukaj je en tak zanimiv primer z naše kredarice, nekoč je šla markirana pot po tele rdeči črtkani, a ne, ko je seveda še ledenik občasno segal nekoliko nad to pot, ko se je pa umaknil, ne, je pa tukaj nastal en tak zoporen, težko prehodno zoporen svet in so za tole označeno z zeleno črto speljali druge tole pot in se zdaj izogne temole prevalu, ki mu raziskovalci, mislim, da upravičeno zadnja desetletja pravimo kar ledeniški preval. No, to je tudi zanimivo malce za ime,
pravzaprav na ta način hočemo tudi, da bi se ohranil spomin na Triglavski lednik, saj vse kaže, da bo verjetno v naslednjih desetletjih izginil. Kaj še je pomembno glede ledenikov? Pač so nosilci posledic podnebnih sprememb in tudi zgodb o življenju, bivanju in delu ljudi na Zemlji v daljni preteklosti. No, seveda, mečken se tudi včasih gremo na umetniško področje, na Kovač, ki smo prej omenili, da je eden največjih pri nas, a ne, je tudi, so naredili pred leti neko tako posebno umetniško inštalacijo, ki nas nekako upominja, opozarja, da pravzaprav vsak ne bi tudi neko samo refleksijo o tem imel. Če gremo zdaj na drugo poglavje, ledeniki v Sloveniji, oba ledenika sem že omenil, sta samo enih 50 km zračne razdalje, seveda zdaj vsakega nekoliko bolj podrobno predstavljamo, kje je, katere so glavne točke, recimo tukaj na Triglavskem ledeniku Kredarca, vrh Triglava in pa Glava. Prva omemba, zanimivo, da je prva omemba Triglavskega ledenika se upada za omembo prvega vzpona na Triglav, ki je bil zanimivo, zapisan kar 43 let kasneje, kot se je to zgodilo. Skratka, prvo pristopni, ki so prišli na Triglav leta 1778, objava o tem je bila pa šele 43 let kasneje, tako da ta sporočanje za javnost je bilo v tistih časih malce počasnejše, kot so danes vsi tele kanali, sploh pa v tem zadnjem letu dni, ko smo kar veliko prikovani na tele računalnike. Ja, ledenik koleba skozi čas, to je zanimivost, tukaj v tem delu povzemamo nekatere upodobitve, ki smo jih prikazali že v razstavi Zeleni plaz, skratka Zeleni sneg, 70 let raziskovanj Triglavskega ledenika, od raznih razglednic fotografij, kjer so še vidne, recimo, takole vidimo še, pred 100 leti so bile takole vidne še razpoke, ko je ledenik še obsegal več kot 20 hektarov, tukaj je tudi recimo fotografija Antona Melika, po katerem se imenuje naš inštitut. No in seveda posebno sklop je pa pač ledenik od začetka meritev leta 1946. Tukaj imamo tudi eno animacijo, ki so jo pripravili naši kolegi z Geodetskega inštituta in je sicer tudi dostopna na spletu. Če gremo naprej dol, kaj smo vse počeli v teh 70-ih letih, kmalo smo začeli tudi fotografirati z iste točke s posebnim fotoaparatom, spremljati površino, najprej klasično smer za temi merskimi metodami, omenil sem že to fotografiranje s tem posebnim ruskim aparatom, tega imamo še danes na Kredarici, ki nam omogoča rekonstrukcijo nekaterih površin iz preteklosti, zanimivi so seveda tudi recimo zračni posnetki v določeni svetlobi in pa seveda v zadnjem času posnetki narejeni z dronom, to je brezpilotni letalnik, v zadnjih letih vsako leto ob rednih geodetskih izmerah fotografiramo, posnamemo seveda tudi ob dovoljenju Triglavskega narodnega parka, seveda govorim za Triglavski ledenik tudi z brezpilotnim letalnikom. Izvajamo tudi občasno meritve globine, bodi si z georadarjem, bodi si smo to mehanično leta 2006 izvedli na skuti z plinskim vrtalnikom, tudi tukaj si lahko gledate en film o tem. Zadnjih 20 let pa upravljamo izmere z uporabo globalnega navigacijskega satelitskega sistema in seveda zelo koristno, zelo dobrodošli v tem so tudi lidarski podatki, zelo natančno skeniran pršak, kjer se pravzaprav tudi lepo vidi obris ledenika, vse značilnosti, se pravi vrh Triglava, Kredarica, Glava, je to skratka tudi ena od tehnik, ki nam omogoča boljši pogled. Od leta 2013 imamo pa na pomožnem objektu na Kredarici tudi kamero Triglavski ledenik, od leta 2015 so posnetki javni in tako da lahko za približno zadnje 2 do 3 tedne si ogledate cirka nekaj 10 posnetkov na dan, tukaj je pač nekaj primerov, vidimo Triglavski ledenik, zelo raznoliki, zelo raznolike panorame vsako leto, brez ljudi, z ljudmi, z ptiči, z helikopteri in ne nazadnje, tudi letošnjo zimo se nam je to parkrat zgodilo, da nam kljub temu, da je kamera nekaj metrov nad tlemi nam vendar lejo zasneži in seveda ob tem v takih primerih je še kako pomembna pomoč
meteoroloških oziroma vremenskih opazovalcev na Kredarici, a ne, s katerimi sodelujejo, in to nam tudi vsa ta desetletja pošilja dragocena in dokumentira stanje. Da, postaje, tamkajšnje postaje, ki delujejo od avgusta 54 na Kredarici, je neprecenljiva, saj pravzaprav na isti nadmorski višini, kjer je danes v bistvu zgornji rob Triglavskega ledenika. Tu je seveda še nekaj najnovejših grafov, vse smo posodobili, recimo rekonstrukcija največje sezonske višine za zadnjih 150 let, vidimo, ne, da te višine precej nihajo, no, ampak vendarle vidimo, da je bilo v preteklosti v zadnjih 150 letih nekajkrat tudi več kot 7 metrov snega na Kredarici. Dolgoročen trend pa vidimo, da nekako pada. Če je bil recimo pred 150 leti nekako okrog 5 metrov, ne, smo danes tam pri okrog 4 metrih, a ne, tukaj je zadnja preglednica površin Triglavskega ledenika, ki si jo lahko pogledamo, tudi nekatere stvari si lahko še dodatno seznanimo s tem, da skeniramo QR kodo in potem dobimo še dodatne podatke in pa za nekatera izbrana leta smo dali tudi telegrafke, recimo letnih značilnosti, recimo zelo zanimiv je tale, recimo za res izredno vroče, nadpovprečno vroče leto oziroma toplo leto 2004 oziroma redilno, talilno sezono, ne, kot recimo primer. In pa na koncu seveda, da se ne držimo kot pijan splota samo ledenikov, ne, pogledamo tudi malce v okolico, ne, na zadnje ledeniki vplivajo tudi na svojo okolico, na Triglavsko brezno, ne, ob tem povem, da bomo letos poleti izvajali sledilne poskuse na Triglavskem ledeniku, bomo barvila, sledila unesli v podzemne, v pač tankašnje otoke in potem vzorčili na bližnjih izvirih, na okoliških dolinah in skušali poleg povezave z Triglavsko Bistrico v Vratih dognati še, kakšne so povezave z nekaterimi drugimi izviri v hidrološkem zaledju tega bazena, ki se odmaka. Skratka, Triglavsko brezno, ja, pravimo mi raziskovalci, da se zadnje leto nekakšno, da se nekak let seli v podzemlje. Ne, na zadnje zanimivost je tudi ta, da je v Triglavskem breznu en ogromen jamski prostor, eden največjih v evropskih Alpah zapolnen z ledom. No, tudi tukaj pač imamo nekaj posnetkov, nekaj podatkov, skice. V nadaljevanju seveda v tem delu, ko govorimo o naših ledenikih, govorimo še o ledeniku pod Skuto, ena taka malce nenavadna fotografija. Za nalož smo pustili roke tegale jadralnega padalca, ne, ki nam je tole fotografijo odstopil že večkrat, ne, z malce nenavadne perspektive in pa vse potem podobe tega ledenika. Ta je v primerjavi s Triglavskom nekoli drugačen, tako imenovani Krniški ledenik, je bolj za vseh treh strani obdan z stenami. Ne. Takole v 90-ih letih je že nekako kazalo, da bo pravzaprav čisto razpadel in zginil, pa se je pol vendarle v prvem desetletju, konec prvega desetletja tega stoletja nekoliko opomogel. Tako kot Triglavski ledenik, tudi ledenik pod Skuto fotografiramo z nekih določenih standardnih točk. Tukaj je nekaj posnetkov od nekega starega Macesna. Tudi nekaj tukaj o ledeniku pod Skuto. Morda tale ena prvih fotografij ledenika je žal povezana z nesrečo, ko je dijak Petrič leta 1913 padel z grebena med Krajansko Linko in Skuto na ledenik in pa seveda so ga potem našli v eni od takrat še tam velikih, globokih razpok, ki smo jih lahko še pravzaprav skoraj 100 let kasneje sledili. Tukaj si lahko pogledate tudi prispevk v oddaji Gore in ljudje. To je bila nekoč zelo zanimiva oddaja televizije Slovenija. Ne me vprašati, zakaj jo ni več. Morate ta vprašanja drugam nasloviti. No in tudi za ledenik pod Skuto smo dodali najnovejšo preglednico z podatki, vključno vse do leta 2020. Zanimivo, tudi eno simulacijo, snemali smo ledenik pod Skuto z lidarjem leta 2012, v konec pomladi in pa na začetku jeseni in primerali nekatere višine zasneženega površja, no in smo videli, da nekje pod steno tudi pobere, v nekaj mesecih pobere, kljub temu, da je večinoma v senčni legi, pobere tudi več kot 10 metrov snega. No, seveda, ledenik pod Skuto je
precej bolj slikovit in precej bolj zanimiv, in kljub temu, da je na nižji nadmorski višini, kaže, da bo vztrajal morda celo dlje kot Triglavski ledenik. No, seveda, brez redne ekipe, kateri se na meritvah obeh ledenikov veliko krat pridružijo tudi zelo zanimivi gostje, seveda od kolegov raziskovalcev z drugih inštitutov, tudi včasih pač kakšni tuji raziskovalci na izmenjavi, pa recimo tudi ne nazadnje novinari. Tukaj le imamo recimo na tej sliki je bila tudi seveda raziskovanje ledenikov daleč od tega, da bi bilo absolutno domena moškega sveta, ampak seveda so tudi tukaj zraven ženske, brez njih ne gre. Na zvezi z ledenikom, naslednjo poglavje, tukaj si lahko pogledate tudi današnji zadnji posnetek, 15 do 7, seveda že malce v temi, pa vendarle je takole bil danes videti ledenik in pa za ledenik pod skuto se pa da naložiti kar YouTube povezavo, ker je nekoliko bolj zapleteno, ampak vendarle se da tudi videti dnevno stanje tega ledenika. Naslednjo poglavje so posledice podnebnih sprememb v Alpah. Tukaj vidim, da bo treba popraviti veliko začetnico, Alpe se namreč pišejo z veliko začetnico, pa nič hudega, dobro, da smo to opazili. Upam, da bomo do predstavitve v muzeju še to popravili. Skratka, kakšne so te posledice, zakaj do njih prišlo, tukaj si lahko tudi ogledate dokumentarc, nekoč je bil ledenik. Največje, se pravi površine največjih ledenikov na svetu, potem seveda tudi eno takšno bolj splošno oddajo, nemško dokumentarno oddajo, ki je bilo predvajana na televiziji Slovenija, pa seveda potem zadnje grafe, recimo tele dva sta zanimiva, kako se poprečna temperatura talilne dobe vidimo, nekje od zadnjega desetletja oziroma od sredine 80-ih let prejšnjega stoletja kar hitro dviguje, no, potem je nekje na prehodu prve v drugo dekado začasno to nekako se malce povleklo nazaj, ampak potem zdaj v zadnjih desetletjih se pa ta trend spet nadaljuje in pa če pogledamo poprečno temperaturo talilne dobe, ne vidimo, da je odkar merimo tole seveda tale letnica, vidimo, da tukaj so navedene talilne sezone po letu 2000, in vidimo, da je med prvimi 15-imi, so razen na 12. mestu, so vse talilne sezone po letu 2000, kar res potrjuje tezo v tem, da se naše podnebje segreva, da je drugače. Kakšne so pa konkretne posledice? Pač upravka imamo s krajšo količinsko, manj izdatno dostopnostjo vodnih virov. Zaradi teh vročinskih valov in toplejšega vremena je občasno gorski svet preobljuden, višata se gozna in pa drevesna maja, nekatere živalske in rastlinske vrste ter drobnica se vse više pasijo, tudi živina, zamikajo se fenofaze, to so značilne faze v razvoju določenih rastlinskih vrst, ki se kažejo z vidnimi spremembami in pa ne nazadnje to vsi občutimo krajša smučarska in pa seveda tudi turno smučarska sezona. Večja erozija, nekdaj je stalno zamrznenih tal, tako imenovanega permafrosta, pogostejši skalni odlomi in podori, tukaj je eden blizu Kredarce, no tisti, ki malo spremljate aktualno dogajanje, konec februarja je bil velik podor na Rzeniku v Kamniško-Savinjskih Alpah, ki je bil brez dvoma posledica ekstremno najprej hladnega vremena, zelo hladnega vremena v sredini meseca in potem v nekaj več kot tedno dni iz ene skrajnosti temperaturne v drugo. Na Kredarci je bilo sredi februarja več kot minus 20 stopin in potem čez 10 dni plus 8 stopin, skratka skoraj 30 stopinska razlika v vsega 10 dneh in seveda tudi skale, tudi površje nekako dihajo in seveda je prišlo gotovo tudi zaradi tega podora. Tako, ja, zadnje poglavje govori o ledeniških zgodbah, skratka, tukaj so navedene nekaj v ledu črne barve, potem ledenik pod skuto kot poligon za trening alpskih smučarev, lovski veleslalom, poštni golob na mesto interneta, saharski pesek, ledeniki zavetišča mikroorganizmov, umetniški pogled na ledenik in pa ne nazadnje lepote Slovenija s slovenskimi misicami. No, kar se tiče teh zgodb, bo nekaj več o tem povedala Neli. Mi si bomo pa pogledali še v okviru tistih predmetov, ki smo jih
ki smo jih našli. Si bomo pogledali še pravzaprav od petih predmetov. Skratka, takole so zdaj te predstavljeni v muzeju, te predmeti, ki smo jih našli od pač delavske čelade, novejšega datuma, do tegale, bi rekel, Kekčevega klobuka, kot mu je duhovito rekel prejšnji ameriški veleposlanik v Sloveniji, ko si je ogledal pri nas na Sazuju, na ZRC Sazuju razstavo o 70 let rednih meritev Triglavskega linda. Kje smo vse na svojih meritvah našli tele pravzaprav zanimive predmete, je narisano tukajle. No, dva od njih bom, dve zgodbi, dva predmeta oziroma z dvema dogodkoma bom predstavil nekoli bolj natančno. No, začel bom z malce slabšo, bolj žalostno, skratka, leta 1989 je bila pač neka letalska nesreča in je takšno letalo trčilo v ustenje malega Triglava, tako da smo še do pred nekaj let lahko našli tudi ostanke letala, v tem je bilo takrat tudi tukaj je označeno natančno, kam je šlo, kam je letalo treščilo, poleteli so pa ta nemška družina, žal ni nihče preživel štirih, a ne, iz otoka Krka. In seveda jih je ujelo slabo vreme in so prenizko leteli. O tem je takrat tudi poročal časopis Delo. No, tukaj so trije ostanki oziroma dva, tole je krmilna ročica, in pa del letala, kjer je celo napisano serijska številka tega letala. No, ni pa to seveda ne edina letalska nesreča, verjetno marsikdo od vas pozna, ki je hodil kaj tam okrog, tudi na Rjavini imamo, tisto pa se gre, tam gre za vojaško letalo, tista nesreča se je zgodila leta 44, no in oziroma, ja, leta, ne, leta 45, no, leta, že leta 44 je pa prav tako pilot, ki je pravzaprav dezertiral iz celovškega letališča, se je tudi nad sedlom, se je nad Kredarico zaletel v steno malega Triglava. No, naslednja zgodbica je pa povezana z fotoaparatom znamke Ernemann. To je pa bil zelo znani proizvajalec fotoaparatov v Dresdnu, v nekdani, se pravi, vzhodni Nemčije. Ne, takole je zgledal nekak celoten komplet fotoaparata, evo, ki so ga kolegi raziskovalci najdeli ob rednih letnih meritvah leta 2005, kar je pa zanimivo, da smo uspeli razbrati serijsko številko in pa številko objektiva in s pomočjo teh dveh identifikatorjev ugotoviti, za kater fotoaparat gre in no, skratka, gre za takle fotoaparat, vidite, za tiste čase pravzaprav res izredno kompakten, majhen, tukaj ga nekdo v roki drži, tukaj je enak aparat z nekoliko večjim objektivom, no, ampak vendarle zložen aparat je meril le 3,6 x 7 x 9 cm, kar je res za tiste čase, skratka za več kot 100 let nazaj, izredni dosežek. No, s triglavskimi zgodbami so povezani tudi drugi predmeti, eden takih poleg že omenjenega Kekčevega klobuka je bila tudi tale sprehajalna palica, ki pa še čaka na pojasnitev, našli namreč zakaj, na palici je datum 24. oktober 1924 in pa inicialke, tako da nekako še to čaka naloga. Smo pa seveda in palico in klobuk podarili v hrambo Slovenskemu planinskemu muzeju. No, seveda novejše najdbe so recimo tudi takili modri kamni, s katerimi so raziskovalci markirali oziroma skušali ugotoviti premike na Triglavskem ledeniku, pa še malce bi rekel, znanstvene fantastike, o tem se lahko brali tudi v eni od številk planinskega vestnika o meteorološkem observatoriju. No, seveda, še vedno vsako leto najdemo tudi novejše razne kovinske predmete, pa recimo zaradi smučarjev, kakšne smučarske kole, vratca in pa seveda kakšne krpljice. Pa morda še na koncu, čisto za konc, še dve zanimivi stvari. Eno verjetno poznate, je pač ta znameniti skok, ponesrečeni skok s smučmi srečnim koncem Toneta Pogačnika, ki je letu več kot 70 metrov in se zapičil sneg in seveda padec preživel brez kakršnih koli omembe vrednih poškodb in pred leti umrl v starosti krepko čez 87 let. No in pa morda malce manj znana zgodba, da je bil v 20. letih prejšnjega stoletja kar nekaj poleti tudi na Staničevem domu kasnejši igralec oziroma naša filmska legenda Demeter Bitanca, ki je tudi pustil zanimive fotografije, ki nam pomagajo pri rekonstrukciji teh dogodkov. Tako, tukaj bi se vam na tem mestu jaz zahvalil za pozornost in bi seveda kar predal besedo kolegici
Neli. Hvala. Ja, hvala, Miha. Zdaj pa, da se vrnemo k našim ledeniškim zgodbam. Vle, šer, da vidim, če jaz obvladam tole tehniko. A se vidi? Super. Se, Torej, ledeniške zgodbe. No, zdaj le tole najbolj znano o Tonetu Pogačniku je omenil že Miha. Torej, čez Triglavski ledenik je potekal Triglavski smuk od leta 1927 naprej. Zdaj te zgodbe v naši ekranizaciji nismo predstavili, zaradi tega, ker jo na naši stalni razstavi obiskovalci lahko spoznajo takoj na začetku. Ko pač imamo razstavljen Cepin in sicer Cepin Mireta Dermelja, ki je sodeloval, s katerim je sodeloval v reševanju Toneta Pogačnika, ki je torej, tako kot je že Miha omenil, padel 96 metrov čez rob severne Triglavske stene. Namreč grešil je smučino, ki so jo že pred njim pač naredili drugi tekmovalci na treningu in potem srečal v nesreči. Ne samo, da je ostal, kar je najpomembnejše, živ, ampak tudi skoraj v celoti nepoškodovan. Zgodb povezanih s Triglavskim ledenikom je verjetno velik. Mi smo jih zbrali osem, tako da, če ima kdo še kakšno, se priporočamo, zgodbe bom jaz zbirala še naprej in ko se jih bo zbrali dovolj zanimivih, obljubam, da jih bomo pač dodali na naš ekran. No, ledenik prva je pač to, da je led črne barve, a ne včasih srečamo na ledeniku, torej led, ki je črn. To je posledica mineralnih delcev v ledeniškem firnu iz preteklih sezon. Se pa to vidi takrat, ko skupni sneg tekoče sezone. Seveda je pa to tudi močno vpliva na podnebne spremembe, zato ker pač črna barva usrkava toploto, sončne žarke in seveda pospešuje taljenje ledu. Potem je dve zgodbici o smučanju, tako ledenik pod skuto je bil v 70-ih letih poligon za treninge naših legendarnih alpskih smučarjev Bojana Križaja, Borisa Strela, potem Jureta Franka, Grega Benedika, tle jih tudi vidimo na Križaja pa Grega Benedika na fotografiji. Zanimivo je pa to, da je bilo to kar precej veliko smučišče, omogočalo je približen kilometer smuke in da so imeli gor celo teptalnik za sneg in pa žičnico. Potem je, mogoče še kot zanimivost, da ker je bilo to tako resno smučišče, je bilo to tudi nekako povod za to, da so pod nad zatrepom Ravenske kočne zgradili Kranjsko kočo na ledinah, ki pa se, ko izmanjka vode, torej hišne vode, če žihar tako narekova jih rečem, pač oskrbuje z vodo izpod ledenika pod skuto. No, na skuti poteka tudi lovski veleslalom od leta 1993, katerega glavni pobudnik in organizator je dolgoletni predsednik Planinske zveze Slovenije Franci Ekar. Med organizatorji je bil tudi znani alpski alpinistični smučar Davo Karničar. Sprva so se ga udeleževali samo lovci, no potem pa se je to razširal, oziroma lovci iz Jezerskega, potem se je pa to nekako razširal tudi na druge, ne samo jezerske lovske družine, ampak pač širše. Znanje potem, da se ga udeležujejo tudi znane osebnosti. Triglav, kot sem že omenila, Triglavski smuk,
No, sem pa srečala enega gospoda, ki še danes živi v Radovljici, to je Alex Čebulj. On je tudi poven zgodbic o smučanju na Triglavskem ledeniku. Namreč v 70-ih letih je bil eden od soorganizatorjev smučarskih tekem na Triglavskem ledeniku in je zelo dober pripovedovalec, tako s srcem in res tako energijo se spominja organizacije teh tekem. Posodu ali pa davnem je za to predstavitev tudi spodnje slikovno gradivo, no ampak on pravi, da so bile tekme na Triglavskem ledeniku vedno eno posebno doživetje. Ne samo tekma, ampak pot do Triglavskega ledenika, ko so sprva smuči morali tekmovalci nest sami, no potem so počas zrihtali, da so jih nesali konji. Tekmovalci pa samo še osebno prtljago, ampak najbolj tako je bilo pa najbolj tisto vzdušje ali pa priprave, so bile pa najbolj tako zahtevne te priprave na ta Triglavski smuk, ko so morali še sami nabirati kole po okolici Radovljice, a ne, ti koli so bili, so jih mogli posekati, so jih mogli ulupati, morali so bili dolgi 2 metra, seveda ravni, potem so jih mogli pobarvati, poštrihati z rdečo in modro barvo, potem je to on tudi tako slikovito pripoveduje, ne, potem so jih seveda najprej so jih nesli, potem s časoma so to gor spravljali z konji, isto kakor prtljago, potem je bil pa še problem, kako jih zabiti v led, a ne, najprej so imeli koj tako železno štango, mi rečemo, tako kot imamo za vrt, s katero se dela pač lukne, no kasneje so pa potem dobili motorni bencinski vrtalnik, ki jim je to močno, močno olajšal. Tudi zelo doživeto pripoveduje, kako so merali vmesne čase, a na to se je vse merali še na roke oziroma na štoprco, tekmovalce so spuščali z 1-minutno zamudo, in seveda so morali imeti ekipo, ki je bila zelo dosledna in zelo natančna pri popisovanju teh umestnih časov in pa potem na koncu matematike zelo dobre, da so zračunali, kdo je zmagovalec. Približno so rabili 2 uri, da so prišli do rezultatov. No, te tekme, ki jih je organiziral smučarski klub Radovljica ali pa je bil soorganizator, so bile tudi, torej o rezultatih so poročali tudi novinarji pač v takratnem dnevnem časopisju. Zelo pomemben je bilo, ne, da so bili rezultati čim prej objavljeni. Sam je bil pa problem, kako zdaj te rezultate dostaviti v dolino. No in novinar Jože Pogačnik se spominja, da sta s Pepijem deklevo nesla enkrat sabo pač na kredrco 2 goloba, oziroma nekaj golobov, no, in ko so bili rezultati znani, sta jih dala ali pa sta jim jih privezala na krempelce, a ne, in v bistvu je poštni golob rabil, mislim, da 20 minut do Kranja, da je dostavil te najnovejše, sveže pečene rezultate za čimprejšnjo objavo v časopisu. No, takole je izgledal tole smučanje z ledenika, tle se tukaj fino vidi, ne, kredrca, koli, že vidimo tele krive palce, tudi radi so se zlomili, tako da so jih mogli tudi več prinesti, da jih je bilo majhen na zalogi, da so jih lahko seveda zamenjali. No, tudi na Triglavskem ledeniku, tako kot na ledeniku pod Skuto, je trenirala pač naša smučarska reprezentanca. Zdaj, na ledeniku srečamo tudi saharski pesek, verjetno, če bi malo bolj pobrskala po starih planinskih vestnikih, bi našla kakšen zapis še
bolj za nazaj, no, ampak sigurno je bil tam 87. 97. leta 2002. Konec septembra leta 2014 je bilo pa, oziroma marca 2020 je bila pa koncentracija tega prahu tako velika, da so celo v medijih javnega obveščanja opozarjali, da se ni pač varno zadrževati v zunaj. Zdaj v bistvu saharski pesek ni pravzaprav že nič nobena taka zgleda posebna reč na Triglavskem ledeniku, ampak postaja... Ne, tako, letos dvakrat, ja, Neli. Prosim. Tudi letos, saj dva. Ja. Obika, ja. Smo imeli tako, da više gor, kjer je veliko snega, se da letos lepo opazovati celo dve plasti puščavskega peska. Tako da je že čist normalen naravni pojav verjeta, ne, Miha? Da, ne, navaden ga. Ja, ravno ta nihanje, da imamo vsak let primer, da pravzaprav prinese iz nas zračne mase, iz nad Afrike, da jih prinese do nas. Ne. Včasih v anticiklonu, najbolj pogosto pa v ciklonu. Ne. Pa je seveda dež spere ali to, pač padavine. Ne. Torej, saharski pesek, nič ne navaden ga. No, so pa bolj nenavadne, najnovejše ugotovitve naših raziskovalk Maše Jarčič iz Univerze v Mariboru in pa Nine Gunde Cimerman iz Univerze v Ljubljani, ki se ukvarjata s proučevanjem mikroorganizmom v pač takih nizkih temperaturah. No in tako sta vzela tudi pač vzorce iz Triglavskega ledenika in pa ledenika pod Skuto in seveda tam sta najle pač bolj neke sorte gliv, ampak zanimivo je to, da sta s temi svojimi proučevanji in pa raziskovanjem ugotovili, da je pač to globalno segrevanje eden itak največjih problemov današnjega časa in da se s taljenjem ledu sproščajo iz ledenikov pač te mikroorganizmi, ki povzročajo razno razne biokemične procese, ki vplivajo na zdravje ljudi in živali. No, tukaj sem jaz pol seveda, zakaj smo to umestili, meni se je to zdelo tako zanimiv, že zaradi tega, ker je pač zdaj čas korone in jaz sem seveda takoj mogla spostaviti vprašanje, ja, aj potem taljenje ledenikov krivo za to, da imamo mi korono, a ne? No, pa ni, pa je. Oziroma, ni dokazano, da bi bilo čisto mimo grede. Potem umetniški pogled na ledenik, to je bilo pač leta 2017, ena taka zanimiva umetniška instalacija, umetniški projekt Ekstopija, ki se ga sicer vidi tudi na spletu, ampak je pač ena taka, en tak zanimiv umetniški pogled in pa doživljanje na tega našega ledenika. No in pa seveda ledenik kot kot eno tako zanimivo ozadje tudi za slikanje naših lepotic, torej mis Slovenije in ozadje Triglavski ledenik. Zdaj, da ne bom predolga, bom jaz tukaj le kar zaključila. Zdaj ste verjetno ugotovili, da so vsebine tukaj le v našem računalniškem ekranu res izčrpne. Upam tudi, da so dovolj zanimivo predstavljene, tako da vas bojo privabile, pritegnile, da nas obiščete, da si vzamete čas in si jih tudi podrobneje pogledate, vsaj tisto, kar vas mogoče malo bolj zanima. Na ogled bo ta ekranska predstavitev od druge polovice drugega tedna na naši stalni razstavi, tako da vas vabim vse, ki vas pač zanima ali pa so vas zdaj le z Mihom nekako
zmotivirala, se vam je zdela tema zanimiva, da nas obiščete in si pač v našem muzeju pogledate podrobneje, kar smo vam predstavili. Zdaj, tele, vidim, ja? Dodam sam to v klepet, sem dal nekaj zanimivih povezav, kjer najdete knjigo Ledenik, pa nekaj prispevkov v Triglavskem ledeniku v različnih priložnostih, če jih do zdaj niste uspeli najdeti, imate zdaj, bi rekel, tle na enem mestu zbrane. Drugače pa vidim, da vprašanj ni, Miha, tako da bova se, kar se, se jaz zahvaljujem, da zaključva, ne, ja, da ne bova predolga. Hvala ti, Miha, za tole pomoč in pa seveda tudi za sodelovanje pri tejle predstavitvi. Moram reči, da je bilo ta ekranizacija vsega tega, te gore gradiva res zame precejšen izziv, hkrati mi je bilo pa tudi v veselje, ker je tema zelo zanimiva in pa privlačna. Tako da se ti v imenu Gornjesavskega muzeja Jesenice in Slovenskega planinskega muzeja tebi in seveda tudi Geografskemu inštitutu Antona Melika zahvaljujem za to, za res prijetno in izčrpno sodelovanje. Vam, dragi gledalci, poslušalci, kakorkoli se to pač imenuje, se pa tudi zahvaljujem, ker ste nas spremljali skoraj do konca in vas hkrati vabim, da nas pač spremljate naslednji teden na muzejskem Zoomu, to je 26. marca ob 18. uri na otvoritvi, na odprtju gostujoče razstave Šaleška planinska pot, ki so predstava sodelavci muzeja Velenje. In pa hkrati bi vas rada povabila tudi na ogled občasne razstave, ki jo imamo vse od lanskega leta pri nas v muzeju in sicer je to 10 sidrišč slovenskega alpinizma. Naj povem, da smo izdali tudi katalog ob spremljajoči razstavi, čisto svež, čisto nov, tako da vas vabim, da ga pridete prelistati, ga morda kupite in pa seveda, da si ogledate tudi našo razstavo. Pa hkrati bi vas povabila ali pa bi povedala, da je letos 40 let odprave Loce, tako da vsi, ki imate morda gradivo na to temo, ste vabljeni, da nam ga prinesete, da napišete zgodbe o povezavi s to odpravo in nam jih pošljete. Tako, to je vse. Še enkrat hvala za pozornost, lahko noč in prijeten vikend.